Dober večer. Več kot 100 županov slovenskih občin se je v torek zbralo v Celju na protestnem zborovanju. Vzrok zanj je bila napovedana namera vlade Republike Slovenije o znižanju povprečnine za dobrih 10%, kar je močno razburilo lokalno oblast. Povprečnina ali glavarina je primarni prihodek občin. Njeno znižanje pomeni hude finančne težave in motnje v poslovanju. Torkovo srečanje so nekateri imenovali kar upor županov. Med udeleženci pa je bil tudi litijski Franci Rokavec. O tem, kakšno vzdušje je bilo na zborovanju, je povedal. Jaz zagotovo vzdušje ni bilo dobro, glede na namero vlade, da bi že tako nizko povprečnino v letošnjem letu znižalo približno tam za okrog 45 evrov po prebivalcu, kar bi dejansko pomenilo okrog 10% zmanjšanja prihodkov občinskih proračunov. Enotno stališče je bilo, da je treba poiskati rezerve tam, ki se jih da, se pravi že trikrat, štirikrat je bilo jasno dogovorjeno, da bo vlada poiskala tiste rezerve zmanjšanja posameznih obremenitev občinskih proračunov, se pravi stroškov, ki so povezani z predpisi ali v zakonodaji ali v podzakonskih predpisih in ki na nek način ustvarjajo prekomerne stroške, ki jih na koncu mora pokriti občinski proračun. Tega ni bilo storjenega. Vlada se je že spomladi, aprila, zavezala, da bo to storila za proračun 2013-2014. Tega spet ni bilo storjenega. Sedaj pa seveda spet splošen predlog pred nami, s katerim ne bi maso plač za javni sektor, ne samo občinsko pravo, ampak tudi tam, kjer je ustanovitelj občina, znižali za 10-15%. Ta zadeva pa dejansko nima nobene zakonske podlage za realizacijo in zato je bil ta revolt županov zelo izrazit, ker se na nek način za takšnimi predlogi sili župane v nezakonito poslovanje. Jaz le pričakujem, da je to srečanje na nek način dalo jasno sliko vladi, da mora poiskati drugačne rešitve in se nadejam, da bo mogoče še do konca tega tedna prišlo do drugačnih odločitev, ki bodo na nek način dale eno normalno možnost nadaljnega delovanja občin. Predvsem pa, da bomo se usedeli skupaj in poiskali rezerve tam, ki jih na nek način že 3-4 leta predlagamo, pa ni bilo ustrezne volje in pripravljenosti, da bi jih tudi poiskali in zmanjšali stroške občinskih proračunov. Najmanj polovica slovenskih županov je bilo včeraj prisotnih v Celju. Na nek način me navdaja rahel optimizem v tem, da smo danes spet predstavniki združenj povabljeni na usklajevanje na Ministrstvu za finance in mogoče se bo pa danes kaj spremenilo. Eles izvaja enega od največjih projektov v zadnjih letih izgradnjo kar dveh visokonapetostnih daljnovodov, Beričevo-Krško in Beričevo-Trbovlje. Dobršen del trase prvega prečka tudi občino Šmartno pri Litiji. Dela pri izgradnju s težko mehanizacijo pa so povzročile številne poškodbe na občinskih cestah in poteh. Predhodno je že bilo dogovorjeno, da bo Eles vse te poškodbe saniral. Trenutno se je zaključil prvi krog sanacije nekaterih cest. Dogovorjeni smo, da je več krogov in sproti ugotavljamo škodo, ki nastaja pri izgradnji tega daljnovoda. In drugi krog obsega določene ceste, ki so trenutno najbolj ranjene od te investicije. Torej, največ buri duhove meja med Litiško in Šmarsko občino, ker je do meje cesta enkratno urejena strani Elesa. Torej, na naši strani je pa ostala taka, kot je bila predgradno. To bomo zdaj povezali z asfaltom na Primskojem. Naslednja cesta je Oblagorica, Vrata in seveda Jastrebnik. Potem bi pa nekako že bilo 3/4 cest vzpostavljeni do take meje, da bodo normalno prevozne. Celotna škoda na kompletnem daljnovodu mora biti nekako enako vrednotena med vsemi občini, glede na število stolpov, ki stojijo na
posameznem območju. Ne bi rad, da nekdo, ki ima boljše politične zveze, pride do večje odškodnine, to pa je en velik absurd za slovensko državo. Kako pa se je pogajati z predstavniki Elesa? So trdi pogajalci? Eles je zelo trd pogajalec, v bistvu obrača prav gotovo davkoplačevalski denar, tako kot mi na občini, in bi v tem primeru, ko se gre za infrastrukturo, lahko bili malo bolj prožni. Kaj lahko kot občina storite v primeru, da se ceste ne bi sanirale tako, kot si želite? Prepričan sem, da bomo ceste sanirali tako, kot si želimo, saj nam vseeno ostane še 275 tisoč evrov garancije. Če to ne bo tako, bomo uporabili to vsoto denarja. V soboto je bil v osnovni šoli Gabroka dan odprtih vrat. Pripravili so bogat program s poudarkom na zaščiti in reševanju, drugi del pa je bil namenjen praktičnemu prikazu oživljanja z defibrilatorjem, ki so ga v Gabrovki pred časom dobili. Torej, danes smo poskušali ta dan izkoristiti, ko imajo tudi drugi okoliški prebivalci malce več časa, glede na to, da je sobota, in smo pripravili res odprti, dan odprtih vrat. Tehnički dan, cel dan, celoten dan smo posvetili dejansko varnosti, in sicer varnosti, ki s katerimi se varnostmi in nevarnostmi, s katerimi se učenci vsakodnevno srečujejo. Dan smo začeli z evakuacijo, in sicer v zelo kratkem času smo uspeli sprazniti šolo. V povezavi z gasilskim društvom Gabrovka in z drugimi bližnjimi gasilskimi društvi smo vajo potem dogradili v sektorsko vajo, pri kateri smo imeli predpostavko, da je v enem delu šole pač prišlo do požara. Akcija se je zelo lepo odvijala. No, v nadaljevanju imamo potem program razdelen na različno pač starostni stopnji učencev primerno. Glavna taka rdeča nit pa je reševanje življenja, še vedno. Ne? Tako imamo danes v gosteh predstavnike koronarnega društva Mežiška dolina, ki bojo z našimi učenci, najstarejšimi učenci, izvajali delavnico usposabljanja reševanja življenja s pomočjo defibrilatorja. To je zadeva, ki se dopolnjuje dejansko naši spomladanski akciji, ko smo obe šoli in obe krajevni skupnosti opremili z defibrilatorji. Zadeva se bo potem odvijala tudi z skrbjo varnosti v prometu, to predvsem pri najmlajših, glede na to, da je naša šola na takem področju, da skoraj težko govorimo o varnih poteh do šole. Potem imamo pa seveda namenno za vse to narediti povzetke in te rezultate med sabo izmenjati. Tudi iz te formalne plati, ki nam jo narekuje zakonodaja okrog evakuacije in varnosti, ne, ki jih imamo. Torej, pri nas na Koroškem se že od leta 2007 resno ukvarjamo s širitvijo mreže javno dostopnih avtomatskih defibrilatorjev, torej naprav, ki omogočajo sunek električnega toka pri bolniku s srčnim zastojem. In kot vsaka druga naprava, tudi ta sama ne naredi ničesar, potrebuje nekoga, ki je pripravljen to napravo uporabiti in ki ve nekaj o prvi pomoč v temeljnih postopkih oživljanja. Zato smo se usmerili tudi v izobraževanje populacije širše po Koroški in še posebej za izobraževanje osnovnošolcev 8. in 9. razredov, ki po študijah že zmorejo izvajati masažo prsnega koša tako dobro kot odrasli v podobnih študijah. In ko smo predstavljali ta naš projekt lansko leto na zboru zdravih šol Ljubljanske regije, so bili prisotni zelo navdušeni. Mi smo zelo veseli, da smo se uspeli dogovoriti z osnovno šolo tu v Gabrovki in da bomo lahko tudi za učence te šole pripravili ta tečaj, kjer je poudarek na tem, da ko s predstavitvijo spoznajo teorije vsega tega, poskusijo to tudi praktično na lutki. V ta namen smo z veliko težavo sicer, ampak pridobili 60 kompletov teh lutk z modeli AED-ja, kjer lahko vsak poskusi masažo prsnega koša, tako pri odraslem kot pri otroku, umetno dihanje in se seznani s to preprosto in varno napravo, ki se ljudje, ki je ne poznajo, seveda na začetku bojijo.
Kljub prostorski stiski, v kateri deluje Litijski muzej, se delavci Javnega zavoda za kulturo, ki z njim upravljajo, trudijo z iskanjem novih eksponatov. Odziv javnosti je dober, saj se v njihovih prostorih zbira vedno več gradiva, ki ga sistematično urejajo in pripravljajo za nove prostore. Kot je znano, bodo ti v stari sodniji, takoj ko se bo zaključil projekt gradnje osnovne šole. Tako so bili pred kratkim zelo veseli nove pridobitve. Gre za 11 primerkov iz znamenite Zoisove zbirke mineralov, ki je ena najznamenitejših in najdragocenejših muzejskih zbirk v Sloveniji. Gre za 11 eksponatov primerov mineralov iz rudnika Sitarjevec, ko je bil še aktiven, oziroma ko je baron Žiga Zois pričel z zbiranjem te svoje zbirke. Na koncu je zbral okrog oziroma 5000 primerkov teh mineralov, zbiral jih je po celem svetu, tudi kupoval. In seveda smo lahko Litijani ponosni, da je tudi nekaj mineralov našlo prostor v tej znameniti zbirki. V Litijski muzej pa nam je nekako predlagal, da se ti eksponati preselijo k nam. Blaž Zarnik, geolog in tudi skrbnik trenutni tega dela Zoisove zbirke. In seveda smo z veseljem sprejeli ta predlog in uredili Zoisovo vitrino, če lahko tako rečemo. Tako da imamo sedaj tudi v Litiji torej primerke te znamenite Zoisove zbirke mineralov, kateri lasnik pa je sedaj Prirodoslovni muzej Slovenije. Seveda gre za najmanj 200 let stare primerke, če vemo, da je baron Žiga Zois živel v drugi polovici 18. stoletja in na začetku 19. Tako da je približno takrat zbiral te minerale kot seveda znanstvenik in mecen oziroma podpornik vseh kulturnih in znanstvenih projektov v tedanji Kranjski, je seveda zbiral te minerale po celem svetu. Tako da so v tej zbirki 5000 mineralov zbrani primeri iz celega sveta. 306 jih je na ogled v Prirodoslovnem muzeju Slovenije, ostali so v depoju, no tisti litijski primerki z našega območja pa so sedaj v našem muzeju. Univerza za tretje življenjsko obdobje Litija Šmartno je včeraj uradno pričela z novo sezono. V ta namen so pripravili pester program v Kulturnem centru na stavbah, člani pa so se seznanili o letošnjem programu. Univerza za tretje življenjsko obdobje deluje že 3 leta in ima vedno več članov, ki tukaj uspešno pridobivajo nova znanja, pomembno pa je tudi druženje. Res je, uradno smo začeli, tako kot vse tretje univerze v Sloveniji, vendar pa je delo teklo skozi celo poletje. To lahko vidimo na tej razstavi, ki je za nami. Torej, ženske so delale, so se srečevale in so se tudi družile. Kako pa zdaj naprej? Tisto, kar je dobro, bo ostalo. Nekatere stvari bomo dopolnili, ničesar pa ne bomo spustili, ampak samo dodali. Konec maja smo povprašali naše člane, kaj si novega želijo z anketo in ta anketa nam je izplavalo je na površje vrtnarstvo, zeliščarska delavnica, to nam kar manjka in pa ročna dela. Tako da bomo vse to ponudili. Moram tudi povedati, da bo vse to brezplačno, kajti povezali smo se z vrtnarijo Napred na Marnem nad Hrastnikom, z Zelmi, to je Društvom za zdravilne rastline Zasavja v Zagorju. Ročna dela bo pa vodila ena izmed naših članic. Je članstvo že določeno ali je še kaj prostora morda za nove člane? Prostora je še zelo, zelo veliko, torej s pridobivanjem članov je vedno težko, kajti najlažje je, da gre dober glas od ust do ust. To pa ne traja eno leto, ampak več, vsako leto nas je pa več. V tretji univerzi Litija Šmartno že tretje leto vodim tudi študijsko skupino Kulturna dediščina. Člani se mesečno srečujemo,
spoznavamo predvsem litijsko zgodovino, dotikamo se tudi slovenske zgodovine širše in pa dvakrat na leto se odpravimo tudi na strokovno ekskurzijo, na kateri spoznavamo zanimive kraje iz slovenske preteklosti in pa zanimive muzeje. Tako se bomo tudi letos odpravili na dve ekskurziji v mesecu oktobru, za začetek v samostan Stična, na grad Turjak in pa na Trubre domačijo. Potem pa zaključimo pa meseca maja, ko se bomo pa odpravili na Primorsko, konkretno v Divačo, v Muzej slovenskih filmskih igralcev in pa ogledali si bomo enega naših najlepših srednjeveških mest, Piran. Prvi teden v oktobru je posvečen otrokom. Tema letošnjega je bila radosti in stiske odraščanja. V tem tednu so se različnim organizacijam, ki odpirajo svoja vrata, pridružili tudi v knjižnici Litija z bibliopedagoškimi urami. Knjižnico Šmartno je obiskalo 143 otrok iz vrtca Ciciban in 12 vzgojiteljic. Knjižnico Litija pa 63 učencev in 6 učiteljev osnovne šole Litija. Na urah so otroci prisluhnili pravljicama Pravijo, da sem debela in Me boš vseeno imela rada, o stiski prvorojenca, da se bo s prihodom novega člana mamica spremenila, ter zgodbama Zlato jabolko in Lumpi iz 4. A razreda. Knjižnica Litija vabi na srečanje z Gabrielom Vrhovcem, ilustratorjem in umetnikom. Srečali se bomo z avtorjem zabavnih bralnih motivov, ki so obeležili majice knjižnice Litija, letošnjo nagrado bralcem za bralno značko. Rodil se je leta 1973. Po končani mestni šoli risanja in slikanja je nekaj časa delal v lutkovnem gledališču v Ljubljani kot izdelovalec lutk. Nato pa začel risati stripe in ilustracije za otroke. Ilustracije redno objavlja v raznih časopisih in revijah Dnevnik, Smrklja, Slovenec, Moški svet. Ilustriral je tudi učbenike za osnovno šolo in več knjig, ki so išle v različnih založbah. Plakate, majice, logotipe za podjetja, razglednice in tako dalje. Veliko dela z otroki, sodeluje s knjižnicami in šolami na različnih delavnicah. V galeriji knjižnice bo odprl tudi razstavo svojih ilustracij. Srečanje z njim bo v torek 9. oktobra 2012 ob 19. uri v knjižnici Litija. Javni zavod za kulturo Litija vabi jutri ob 10. uri v kulturni center na odlično lutkovno predstavo z naslovom Nekoč je bila, ki jo bo izvedla lutkovna skupina podružnične šole Besnica pod vodstvom Maje Svršina Dobravec. Pridite in izvedeli boste, kako je Miška Nili našla rešitev za mirno branje svoje knjige. Vstop je prost. Iz kulturnega centra še obveščajo vse abonente, da bo prva predstava v novi sezoni na sporedu v četrtek 11. oktobra ob 19. uri in 30 minut. Abonenti so obvestila prejeli po pošti. V torek 16. oktobra se prične nova sezona približevanj. Letošnji prvi gost bo športni novinar in zdravnik dr. Andrej Stare. Vabljeni v modro sobo kulturnega centra v torek 16. oktobra ob 19. uri. Gledali ste dogodke tedna. Nasvidenje do prihodnič.